Mi smo začeli z vajo, mi smo 20 let potekali v Naročici, kulturnem domu. Je bila taka majhna sobica, zelo specifična, po zimi sploh, tiste sekcije, ki so sedele blizu peči, ki se za ogrevanje so bila v kratkih rokavah. Mi, ko smo na drugi strani, smo igrali v bundah. Razmišljaj za svojo glavo in vedno razmišljaj naprej. Ne se ustaviti z delom. In sem videla flavto in tista flavta se je svetla. In ker sem videla, se je svetla, sem si pa rekla, ja, to bom pa jaz igrala, ker se sveti, ampak ne obžalujem pa niti malo, ker tudi ful lepo zveni in je res fajn igrati.